Časopis, splet, televizija. Kakšne medije si želite in kako bi radi, da bi ti poročali o vas? Tudi o tem so strokovnjakom razpravljali vaši vrstniki. Razpravo je v Ljubljani organiziral Zavod Družbeno integrirani. Sestavljajo ga mladi, ki so več let delovali v otroških parlamentih. Tudi v dijaških letih ostajajo aktivni in k razmišljanju o tem, kako mediji sooblikujejo svet, vabijo tudi vas. Mediji so vse okoli nas, ne glede na to, ali imamo 30 ali 12 let. In mladi od medijev pričakujete resnične novice, ki prikazujejo vse plati zgodbe, so povedali vaši vrstniki. A tudi oni opažajo, da je včasih težko odgovoriti, kaj je res. Meni je vedno zanimivo razmišljati o tem, če je sploh neko popolno objektivnost mogoče doseči. Zato so skupaj s pravnikom dr. Mirom Cerarjem razmišljali, kako lahko na medije vplivajo zakoni in kakšno moč imate mladi sami kot gledalci. Mislim pa, da se mladi ne zavedajo tega, da lahko v vsakem odnosu, bodi si doma in v družbi, v šoli, v učitelju in tako naprej, družbo spodbujajo v pravo ali po napačno smer. Mladi ste kritično občinstvo, pričakujete izobraževalne vsebine, kritizirate zavajanje, imate pa tudi jasno izdelano mnenje o tem, kako želite biti v medijih prikazani. Jaz bi rad, da bi bili mladi pokazani tudi, da imamo svoje glave in da tudi sami znamo razmišljati, čeprav nam letnice rojstva ne govorijo, da smo 18 let stari. Da smo polni dobrih idej, tudi če se na začetku starejšim ljudem zdijo naivne ali pa celo neumne, v bistvu bi mogli razmisliti o njih, ker tudi pač mi te naše ideje lahko ful dobro razvijemo in s tem tudi spremenimo svet.